rano hišice, ko me nobotičnik zagleda z lese vase. Dvignem se visoko pod oblake, ko me oblake zagledajo, se v strahu razbežijo. Včasih se v zraku preobrnem. Zakaj bi letel na levo, ko lahko na desno? Zakaj bi letel na vzgor, ko lahko na vzdol? Vrabče, ti vžal, vrabče, ti vžal! Sploh me ne sliši, sploh me ne sliši! Vrabče, ti vžal, počakaj, počakaj! Oho, nekdo me kliče! Oho, to je vrabček čivčil! Koga pa briga vrabček čivčil? Jaz letim, letim, letim! Joj, vrabček ti vžal, zaletel si se vame, sprečal sem po tlej! Ti se zaletavaš v vrabce, sploh veš, da sem imel jaz prednost? Niti smeri nisi nakazal, letel si zunanjega prometnega pasu na notranji prometni pas. Letel sem tako visoko, da se še raketa ne bi mogla zaleteti vame. Letel si nizko, pod žicami, tam, kjer je promet rezerviran za mlade vrabčke in vrabčke z mamicami. Poglej malo peto pero na levem krilu. Vidim, sufrano, prašno, pomečkano prvo. Nisem te vprašal, kakšno je. Pa je bilo dobro, da bi vedel, da se mora skrtačiti, pa povaljati po pesku, da boš spodobno urejen vrabec. Vprašam te, ali veš, kdo mi ga je spahnil? Izpahnil. Ti si mi ga izpahnil. Ti. Daj te, pa jaz izpulil rep. Jaz ti bom izpulil rep, jaz. Ti neumni vrabec. Ti zmešana ptica pevka. Ti neumni leteči za potrebec. Ti leteča zelenata glava. Ti sramota vrabčega mesta. Ne, jaz, ti si sramota vrabčega mesta. Mjav, mjav, kaj je najlepše za mačje srce? Veste, ne veste. Najlepše za mačje srce je... Je, če zagledam dva rumajoča se vrabca, poželjaj bo, oba hkrati speljam mu rep. Pazi, mačka! Se res, mačka! Skoči sem! Ne morem, si me prilonil pa nogo. Zdaj so vzrak. Ne morem, si mi popolil rep. Saj ti ga nisem tako zelo. Joj, mačka mi je za petami. Joj! Primi se za moj rep. Saj ga nimaš več. Kje pa, nekaj ga je še vstalo. Primi se, zdaj mi se let. Nisem videla miši, videla sem vrabca, dva plugajoča se vrabca, enega sem že držala za rep. Vrabca? Dva vrabca? To ni mogoče, kaj si vrabci upala pristati na naši ulici? Zagnala sem se prvega vrabca, zagnala sem se tudi drugega vrabca, borila sem se kot lev, raztrgala bi jo na koščke. Ampak jo nisi. Ne, ker so šla. Če bi jaz bila zraven, gotovo ne bi šla. Ja, če bi bila ti zraven, gotovo ne bi šla. Škoda, kakšna škoda? Ja, vrabci vsak naletijo visoko pod oblaki. Redko vdaj se odločijo in pristanejo tu na naši ulici. Pa še dva naenkrat. Sem ti rekla, pa še drugega mu sta pulila rep. Veš kaj, pica maca? Kaj, majčka tačka? Čisto nič ne verjam. To, kar si povedala, ni res, niti za en mjav. Tu imaš en mjav, tu! Misliš, da sem jaz njivka? Že prav. Mjav! Mjav, mjav, ti bom že pokazala, muca mača, ti bom že pokazala. Odaj se oprostala mačka pretepačka? Ti si mačka pretepačka. Na, eno po nosu. Marke ti poruvam. Jaz ti poruvam tebi. Jaz! Au, au, mjav, zadela si me v nos. Au, mjav, potegnila si me za brk. Ptica Pinka, njega ti ne odpustim, izpulila ti bo rep. Nikoli več je me česa verjela. Bože videla, kdo bom jako da lažem, bože videla. Si videl? Si ti videl? Nagnalo mi je strah od tebe. Še zdaj se mi je že puh na glavi. Brez tebe, vrabče, čivčil, ne bi bil vrčil. Kaj boš govoril? Jaz brez tebe, vrabče, čivčil, ne bi bil živ nezdrav. Kje pa? Ti si me rešil, mački zgobca, ko me je že trgal na koščke. Ti si junaški rešitelj. Ti si leteči lovec na mačke. Ti si rešitelj iz mačjega gobca. Bodi tako skromen, ne bodi tako nesebičen.
tega ne vzdržim več. Zakaj moram jaz hvaliti tebe, ko pa ti hvališ mene? Ti si v naši rešitelj iz mačka gobca, ko me je mačka že trgala na kočke in je pelje letelo vse naokrog. Raptor ti učil. Ne prekinjaj me, živ žal. Ti samo priznaj, da si ti v naši rešitelj iz mačka gobca. Raptor ti učil, ne prepiraj se, prosim te. Samo priznaj, da si ti rešil, da si me ti rešil mački iz gobca, ko me je že trgala na kočke. Kaj spet? Mačka in muca se tepe ti. Pa res. Mačka tepe muco, ker je ona ujela. Ne, muca tepe mačka, ker sva ji ušla. O, kako je to grdo. Joj, kako je to grdo. Dve ljubki muci pa se kar tako tepeti, pa zakaj? Ne razumem, zakaj se ne more tako pogovarjati, tako kot midva? To je tako neumno. Kaj če bi se midva, na primer, stepla med sabo? A midva, da bi se stepla? Midva, ja, midva, ki sva najboljša prijatelja. To bi bilo neumno, to bi bilo smešno. Ampak ne, da je to nemogoče, bratček Džužal. Seveda, čisto nemogoče, vratček Čučil. Mi dva smo najboljša prijatelja. Vratke se nikoli ne tepemo, a ne? Ja, Džužal. Tudi če se v zraku zaletimo. Tudi če trije vratci najdemo istega črva. Tudi če bi se ti, če, tudi če bi mi spuril rep, jaz se že ne bi tepel s tabo. Ja, naral sem se z nikomer, nikoli se nisem, nikoli se ne bom. Mi da so prijatelja. Mi da so najboljša prijatelja. Mi da se imamo rada, kaj ne, Vrabčuk ti učil? Ja, Vrabčuk ti užal. Ti imamo malo visoko nad mesto. Pa daj ga. Ko me hiše zagleda, postanejo hišice. Ko me nobotičnik zagleda, sleze vase. Drugače se boji, da bi mi bil na poti. Ko me oblake zagleda, se v strahu razbežijo. Kako so majhni avtomobilički tam spodaj? In vedno bolj se manjšajo. Mačk pa sploh ni. Letiva v svet brez mačk. Pazi, da se nazletiš v kakšen avion. Pazim, neprestano pazim. Nakazujem smer. Na levo in na desno. Letim previdno, letim po pravili. Kako lepo, kako lepo. Umna si kot kakšen ptič. Otroče si kot kakšen vrabčak, barabčak. Tepe se za vsako figo. Poletve se na vrst, tega še njih ne odpustim, spoletimo naj! Vrabci poletijo nad najnimi glavama. Kakšni vrabci, kaj spet lažeš? Prej sem videla dva, naslanja se drug na drugega, vsa izmučena, s populjima je repa masna, te ne brezi. Komaj se prevleka do žliba. To ni mogoče. Je mogoče, je še kako mogoče. To sta tista dva novina vrabca, pobiti se hoče ta. Zdaj pa se spet začela pre teb, sedi si ima moja red. Aha, da je pa rada z nami ljubila vrabce. Seveda, muca mate, seveda. Lona vrabce tako lepa prič, pa pomembna rič, zelo pomembna rič. Peti še izpulim, rej! Muca mate, prosim te, ne bodi tako nespametna, kot so nespametni bogi vrabci. Ne bova se vedar glavsem in šalsem in se ima vendar nalogo. Kakšno nalogo? Loviti morava tista dva nespametna vrabca. Si jo opazila, kaj? Opazila pa ja, opazila. Ne lažem, kaj? Si, da bi lagala. Muca maca, ti nikoli nisi lagala. Tako je prav, mačka tačka, ti si prava pametna ta mačka. Prijateljici sva, a ne? Najboljši prijateljici. Mi dve se že ne morava steti tako neumno, kot so vsak nas tepa na spametni vrabci. Kjez pa, mi dve se nikoli ne ravseva in šalseve. Mi dve se nikoli ne vrečeve za brke in se ne praskajo po nosu. Seveda ne. Nikoli se ne vrečeve za rep. Seveda ne, pač pa skupaj lepo složno lovijo vrabce. Tako je, lepo ti